Vojna je končana. Vojna, ki je še posebej Kočevsko zelo prizadela. Tri četrtine prebivalcev je pobitih ali izseljenih. Zelena pokrajina po vojni raste skoraj iz niča. Pride in preide Informbiro, del Kočevske je zaradi svoje lege in strateškega pomena proglašen za zaprto območje. Piše se leto 54, na otočju Bikini začnejo serijo poizkusov s termonuklearnimi bombami. Nobelovo nagrado za književnost dobi Ernest Hemingway. V Parizu podpišejo meddržavno pogodbo, s katero ukinejo svobodno tržaško ozemlje in ga razdelijo med Jugoslavijo in Italijo. Rodi se Bob Geldof, ki bo kasneje uspel prepričati rokerje, da zapojajo za lačne v Afriki, se je ostrigel in postal Sir Bob Geldof. V Mokronogu se rodi Martin Strel. V Kočevju začnejo graditi nov jez na Rinži in ugotovijo, da je stari parni kotov tekstilne tovarne še uporaben. Zraste ideja o novi tovarni. Spočet je melamin. 1954 leta sem prišel iz vojske in treba je bilo pogledati, kje se bom zaposlil. Zvedel sem, da magister Sajovec iz rodom iz Kočevja v Ljubljani išče kemike, ki bi šli v Kočevje v novo razvijajočo se tovarno. Zime leta 63 so zelo veseli kočevski osnovnošolci, saj so zaradi mraza in pomankanja goriva šolske počitnice podaljšane do 9. februarja. V melaminu začnejo s proizvodnjo dekorativnih laminatov in proizvodnjo diciandiamida. Leta 1968 Sovjetska zveza napade Češkoslovaško. Ruska zima začasno premaga praško pomlad. V letalski nesreči umre Jurij Gagarin, Stanley Kubrick pa s filmom Odiseja 2001 pokaže vizijo vesoljske dobe, katere začetnik je prav Gagarin. Na mehiški olimpijadi uspešno nastopijo olimpici, Miro Cerar osvoji zlato medaljo na konju. Zgori žaga lesne industrije Kočevje, ki pa jo s pomočjo drugih podjetij ponovno zgradijo v enem letu. Melamin postavijo brat Komeloli za proizvodnjo sintetičnih smol. V končani investiciji laminatu smo imeli veliko potrebo po internih smolah, zato smo tudi začeli z izgradno smolarne 1. V prvi fazi smo uporabljali za interne smole, delno smo pa tudi začeli s proizvodnjo butiliranih smol. Začetek dramatičnih evropskih preobratov predstavlja leto 1980. S smrtjo Josipa Broza Tita se začne konec Jugoslavije. Irak z ameriškim blagoslovom napade Iran. Daleč v vesolju sonda Voyager 1 doseže Saturn in se iz njegove krožnice izstreli v medzvezdni prostor. Umreta Alfred Hitchcock in John Lennon. V Kočevju končno začnejo graditi pekarno, ki reši stalne težave oskrbe s kruhom, melamin pa poveča proizvodnjo na novem impregnirnem stroju in postavi nov obrat Smole 2 za proizvodnjo sintetičnih smol. Sredi 80-ih let smo se zaradi razvoja novih izdelkov odločili za prezidavo Smol 2. Odločili smo se za prezidek, v katerem smo zgradili nove kotle z najsodobnejšo tehnologijo. Slovenija se osamosvoji. Leto 1994 je bučno. Na Jupiter treščijo ostanki kometa Shoemaker-Levy in tam naredijo kar velik nered. Vojna na Hrvaškem se bliža koncu, v Bosni pa je pred izbruhom. Nobelovo nagrado za mir prejmejo Jaser Arafat, Yitzhak Shamir in Shimon Peres, sosedje, ki se končno opazijo in začnejo pogovarjati. Umreta Richard Nixon in Jacqueline Kennedy, Slovenci pa na zimski olimpijadi vstopimo v bronasto olimpijsko dobo. V Kočevju prenovijo stavbo bivšega hotela Trst, melamin pa pridobi certifikat kakovosti ISO 9001. Leta 96 odkrijejo prve planete izven sončnega sistema. V Angliji začne razsajati bolezen norih krav. Na olimpijskih igrah v Atlanti se začne srebrna doba, v katero nas pripeljeta Andraž Vehovar in Brigita Bukovec. Kočevje prvo mesto z javno elektrifikacijo v Sloveniji počasti 100. obletnico vodarne in elektrarne, melamin konča privatizacijo. Srečo v nesreči za melamin je bilo, da smo ob razpadu Jugoslavije v letu 1990 bili sorazmerno tehnološko močno podjetje, finančno zdravo in pa, da so naši izdelki bili kvalitetni, kar nam je predvsem priznavalo jugoslovansko tržišče. 1997. Nastane Kjotski protokol. Lepe misli ljudi o čistem okolju trčijo z interesi kapitala. Klonirajo prvo ovco z imenom Dolly. Umreta princesa Diana in mati Tereza. Primož Peterka prvič osvoji svetovni pokal v smučarskih skokih, v melaminu pa začnejo z računalniško vodeno proizvodnjo sintetičnih smol.
Zadnje leto tisočletja, leta 2000, vsi pričakujejo konec sveta. Planeti so poravnani v vrsto in astrologi bogatijo. V ZDA izvolijo za predsednika Georgea Busha mlajšega. Slovenija dočaka na olimpijskih igrah v Sidniju zlato obdobje. Kočevje se odloči pričakati konec sveta z novimi zvonovi, melamin pa s postavitvijo nove proizvodne linije za izdelavo impregniranih dekorativnih filmov. Novo tisočletje prinaša nove izzive. Leta 2003 SARS ogrozi Azijo in svet, ZDA pa napadajo Irak. Satelit Voyager 1 pošlje svoje pozdrave s točke, ki je dvakrat dlje od Sonca kot planet Pluton. Slovenija podpiše pristopno pogodbo Evropski skupnosti, v Kočevju pa odprejo novo osnovno šolo v mestnem Logu in odpravijo dvoizmenski pouk. Melamin pridobi okoljski certifikat ISO 14001 in skupaj s krajani Kočevskega optimistično gleda v prihodnost. V zadnjem desetletju Voyager že doseže medzvezdni prostor. 30 let mlajša robotska sonda Curiosity pa potrdi obstoj vode na Marsu. Umre Janez Pavel II. In nasledi ga Benedikt XVI., ki samo pol leta po potrditvi obstoja Higgsovega bozona oziroma Božjega delca postane tudi prvi papež v zgodovini, ki na lastno iniciativo odstopi svojega položaja. Digitalna revolucija povzroči, da v obliki tablic in pametnih telefonov računalnike praktično prenašamo že v žepu. Mobilni telefon uporablja že 3/4 prebivalcev planeta, ki v tem času že presežejo število 7 milijard. Naš planet nas cunami, orkani, potresi in poplavami nenehno opozarja na njegovo porušeno zdravje. Kako ranljivo je človeštvo, nas spomnijo virusni izbruhi ptičje in prašičje gripe ter ebole. Navkljub velikim korakom v medicini, kot je na primer celoten DNK zapis človeškega genoma, za virus HIV kljub temu še vedno ni zdravila. Umre Yasser Arafat in navkljub Nobelovim nagradam za mir, miru med Izraelom in Palestino ni. Umreta tudi kralj popa Michael Jackson in Nelson Mandela, ki je bil največji glasnik miru in sprave. Zdi se, da z njim umre tudi upanje na trajen mir na svetu. Arabska pomlad zajame celotno Severno Afriko in Bližnji vzhod. V delih Afrike še vedno divjajo genocidni etnični pokoli in diktatorski režimi vladajo v svojih državah s še bolj trdno roko. Razviti svet doživi veliko gospodarsko krizo. Kitajska pa osupne svet svojo dvoštevilčno rastjo in postane eno največjih svetovnih gospodarskih sil. V zadnjem desetletju pa nas osupnejo tudi izjemni ljudje, izjemni dosežki in izjemne danosti. Slovenija leta 2007 prevzame evro za svojo valuto. V obdobju zadnjih 10 let kar 5-krat zamenja vlado. Slovenci svoje upe, raje kot na politike, polagamo na slovenske športnike, ki nas na vseh večjih tekmovanjih razvajajo z najžlahtnejšimi medaljami. V mestu Kočevju so obnovljene 3 šole in mestna komunalna čistilna naprava. Infrastruktura, potrebna za razvoj turizma, končno začne vznikati. Obnovljeni so večji športni objekti in zgrajena je večnamenska športna dvorana. V tem dinamičnem in turbulentnem okolju pa smo v Melaminu ves čas premišljeno pisali svojo zgodbo o uspehu. Veliko smo vlagali v nove tehnologije. Nekatere izmed njih predstavljajo preboj v svetovnem merilu, kot na primer patentirana kontinuirana reaktorska linija za proizvodnjo heksametilol melamina. Zgradili smo večnamensko reaktorsko linijo R8 in specializirano visokoproduktivno reaktorsko linijo R5. Postavili smo destilacijske kolone za reciklažo tekočih surovin in vzpostavili lastno proizvodnjo dušika. Izpopolnili smo proces filtracije smol in s tem zadostili zahtevam tudi najzahtevnejših aplikacij, kot so premazi za avtomobilsko industrijo. Zgradili smo novo proizvodnjo linijo za posebne praškaste izdelke, namenjene predvsem gumarski industriji. Zahtevne širitve in posodobitve proizvodnih procesov so zahtevale tudi prenovljeno informacijsko podporo. V ta namen je bila izvedena celovita informatizacija proizvodnih procesov, s čimer smo pridobili na natančnosti in zanesljivosti vodenja sintez naših smol, s tem pa tudi na kvaliteti naših izdelkov. Pomembno podporo proizvodnim in prodajnim procesom predstavlja tudi logistika. Svojim kupcem nudimo učinkovite logistične rešitve. Posodobili smo postopke tehtanja, polnjenja in odpremljanja izdelkov s poudarkom na varnosti vseh udeleženih. Izredno veliko smo v zadnjem desetletju vlagali v raziskave in razvoj.
Tako imamo danes eno najsodobnejših razvojnih infrastruktur, ki med drugim vključuje laboratorijske naprave in inštrumente za tekočinsko kromatografijo, masno spektrometrijo za karakterizacijo aminosmol, laserski granulometer za analizo porazdelitve velikosti delcev, natančne viskozimetre, priročen papirni laboratorij in mnoga druga orodja, ki nam omogočajo kvalitetno razvojno delo. Eden od rezultatov našega razvoja so tudi melaminske pene. Izredno lahki materiali, ki nudijo izjemne protipožarne ter zvočno in toplotno izolacijske lastnosti. Intenziven razvoj je pripomogel k temu, da smo število naših izdelkov z področja kemije od leta 2004 do leta 2014 povečali za 60%. Med izdelki, ki jih danes aktivno tržimo, je bila več kot polovica razvitih v zadnjem desetletnem obdobju. Danes imamo v prodajnem portfelju izdelke, ki služijo mnogim različnim namenom uporabe. Svoje izdelke dobavljamo predvsem gumarski, lakarski, papirni, lesni in gradbeni industriji, prisotni pa smo tudi v pohištveni in obutveni industriji. Rezultat usklajenih razvojno-prodajnih aktivnosti je uspešna rast prodaje tudi na najzahtevnejših trgih. V zadnjih desetletjih smo prihodke od prodaje več kot podvojili. V Melaminu smo pozorni na okolje in naše družbeno odgovorno ravnanje. Izvedli smo okoljsko posodobitev podjetja in pridobili integralno okoljevarstveno dovoljenje, ki dokazuje skladnost obratovanja z evropsko zakonodajo in z najboljšimi razpoložljivimi tehnologijami. Zgradili smo sistem hlajenja industrijskih vod in sistem čiščenja emisij v zrak, ki med drugim vključuje biofilter, pralnik in čistilno napravo za halogenirane organske komponente. Zgradili smo tudi popolnoma nov protipožarni sistem in s tem povečali varnost obratovanja. Z donacijami in drugimi prispevki redno sponzoriramo humanitarno in športno dejavnost v lokalnem okolju. Z namenom spodbujanja športne aktivnosti zaposlenih smo ustanovili kolesarsko društvo Melamin, zaposlenim pa omogočamo tudi športno udejstvovanje na številnih drugih področjih. Sestavni del okoljske posodobitve je tudi kotlovnica na lesno biomaso. Gre za najsodobnejšo tehnologijo, edino v Sloveniji. Fosilna goriva smo zamenjali z lokalnim obnovljivim virom lesno biomaso in s tem znižali izpuste ogljikovega dioksida za več kot 10 tisoč ton letno, kar je več kot 90% celokupnih izpustov podjetja. S tem drastično zmanjšujemo ogljični odtis naših izdelkov in dajemo svoj prispevek k trajnostnemu razvoju družbe. S to tehnologijo bistveno zmanjšujemo tudi emisije prahu, dušikovih oksidov in žveplovih oksidov, kar dodatno prispeva k kvaliteti zraka, ki ga dihamo vsi. Melamin je v preteklosti znal vedno najti izhod iz velikih kriz. Tako iz tiste v začetku 90-ih, ko se je osamosvajala Slovenija, tako iz tiste velike finančne svetovne krize v letu 2008 in pa tudi sedaj iz te notranje slovenske krize. Vedno smo se gibali protitočno. Ko so drugi šele začenjali z varčevalnimi ukrepi in z drugimi akcijami, smo mi že štartali z novim investicijskim ciklusom. Skozi vsa ta leta smo si sedaj pripravili izredno dobro odskočno desko za naslednje desetletje. Računamo na preboj v nove tehnologije na področju melaminske kemije. To so predvsem melaminske pene in pa melaminska vlakna. To so materiali s super lastnostmi, kot so naprimer negorljivost, izredno dobra zvočna in toplotna izolacija in pa izredno nizka specifična teža. Ti materiali bodo svojo aplikacijo najdli v avtomobilski industriji, transportni industriji, pohištveni in gradbeni industriji. Poleg tega pripravljamo tudi nove generacije modificiranih melaminskih smol za lakarsko področje na bazi heksametilolmelamina in tudi pentametilolmelamina, pa tudi nova lepila za lesno industrijo za hladno lepljenje. Ob takšnih razvojnih projektih in pa tako kakovostnem razvojnem timu se za bodočnost melamina nikakor ne bojimo.